Ljudje so nastopali čez kakšno leto po tem filmu Zamolčani moč preživetja. Seveda je pa tako, glede na dejstvo, da se človek malo s politiko ukvarja, ko smo prevzeli komisijo, gre preprosto za to, da oblast je za to, da jo uporabljaš. In jaz bi želel, da se te moči nemočnih, kot je rekel Václav Havel in marsikdo drug, da se počas začnemo zavedati. Če ima zatirana skupnost pravico do osnovnih zahtev, ki so človeka vredne, jih mora začeti postavljati. In da zaključil bom pa s tem, kje se moramo vse učiti. Ne? Se pravi, rečemo, da sem jaz zapisnikar tega, kar mi vi govorite, ampak ko smo bili zdaj na tej maši zadoščenje v Grajt, mislim, da je v Londonu imel imenitno pridgo lokalni župnik. On je začel pa takole, jaz lahko nekaj rečem o tej stvari, zakaj. Moj oče je bil pesnik, je bil v Oxfordu, pa je šel v vojno letalstvo in je zgubil življenje. Videl sem žalost svojih staršev, svoje matere, svojih starih staršev, čutim svojo žalost. Zato imam pravico, da govorim o žalosti v Sloveniji, ki je bila pomnožena z 12.000. Ta avtoriteta trpljenja in avtoriteta krivice, ki ste jo doživeli, je tista, ki vam mora tudi odpreti usta. To mi ne moramo biti tisti, ki bomo svet odrešili. To je dejansko res. Mi lahko opravimo določene prevode, lahko eksekutiramo oblast, ampak jaz vam rečem, da že lep čas v tej deželi niso komunisti problem. Komunisti so taki, kot so in jih v glavnem poznamo. Če ne, treba samo brati kakšne knjige izpred 60-ih let. Ampak problem je to, da se komunistom pusti, da delajo, kar hoče. Tako enostavno to je. In zato, poglejte, jaz dnevno mi bom spet ponovil. Ni problem vzeti v drvarenci dva kosa lesa, jih prekrižati, zbiti skupaj in nest na bližnje grobišče. Zmeniti se z lastnikom in postaviti tam križ. Kolega Ferenc opozarja na nekaj temeljnih nestandardov. Eden od teh je neoznačenost grobišč, ki je v ogromni večini. To, kar je Pavel rekel, če je bil on lahko, recimo v narekovaju, kot trdeč, tok freh, da je mu tok vesti, da ga je zanimala resnica, kako je možno, da mi še kar igramo vlogo nevednih opazovalcev? To je tisto vprašanje, ki mene zdaj zanima. Svojo pot, jaz mislim, da je to pot in sprememba k zdravi pameti in normalnosti, pa seveda sem vesel, da smo živi in da nas ne streljajo več. Torej, na isto temo, pod kje je motiv za nekaj podobnega. Pravzaprav se je zgodilo slučajno, ne, čeprav so bili konteksti taki, ki bom sedaj poskušal opisati, zakaj zanimanje za to temo. Ne vem točno, kdaj sem zvedel za te poboje, verjetno ne ravno pri petih letih, ampak v naši hiši je bilo zmeraj tako, da se je vsem zelo odkrito govorilo, sploh o politiki. Vedno sem tudi očeta slišal reči odkrito besedo in to zelo na glas, tudi včasih so kakšni sosedje šepetali, ampak v glavnem ta odnos do resnice je bil že kar doma privzgojen in mislim, da tudi pri ostalih kolegih mora biti tako, ker osnovna formacija človeka se vendarle zgodi v družini. Potem pa sem mi tam verjetno v 7. razredu po 14 letih prišla v roke literatura, zdaj bi rekli, oziroma takrat se je rekla sovražna emigrantska literatura, kjer sem popolnoma šokiran nad podrobnostmi, ne, ki so tam zapisane le o teh zločinih. In to me je kar zaznamovalo in ostalo v meni veliko časa. Imeli smo v srednji šoli potem družboslovnega profesorja sociologije, ki je bil izredno odprt in sem pri njemu prijavil seminar o vojnih povojih, to je bilo tam nekje sred 80-ih let, 84-ga, 85-ga. In on niti ni to gledal in tako jaz to pač predavam, imel sem celo z teh knjig fotokopije, da ni bilo tog dela in sem to bral in on se je zmeraj bolj oziral proti meni in me začel gledati, ampak jaz sem to gladko prebral do konca in ni bilo zaradi tega nobenih problemov. Zdaj se celo spomnim, da sem si z eno sošolko, ki je bila bolj zaupne narave, izmenjavala to sovražno literaturo in ona nekaj prinesla, pa sem jaz njej nekaj dal, tako da smo to kar brali in je bilo neko zanimanje takrat. V bistvu mislim, da smo v enem smislu
kot dijaki takrat bistveno bolj občutljivi morda kot danes, ampak to ne mislim, da smo bili boljši, ampak časi so bili drugačni. Neka, vendar je neka civilizacijska senzibilnost, mislim, da je usihanje, ne, da je bilo takrat in še pred nami bistveno več kot sedaj. Dobro, potem je sledil študij zgodovine, tudi v času študija so se te teme odpirale in se je veliko o tem govorilo in začel sem delati na televiziji. In kaj pa vem, sicer že prej, vedno me je zanimalo to z velika tudi njene neznosne krivice. Mnoštvo pobitih ljudi na eni strani, po drugi strani svojci, ki ne vedo, kje so ti ljudje pokopani. Stiki teh svojcev so me utrdili v prepričanju, da gre tukaj, ja mislim, po večini absolutno za izredno pozitivne ljudi, ki so vseh teh desetletjih to svojo bolečino zgradili na način enega odpuščanja in visoke morale in etike. Jaz nisem nikoli zasledil kakšnega upitja, kakšne nestrpnosti z vidika teh ljudi, čeprav tudi, če bi do nje prišlo, bi jo razumel. In to me je spodbudilo čisto preprosto, mogoče po otroško, na to ne, razlikovanje nekako med dobrim in zlim. In kot novinar, ko imaš možnost, pravzaprav to je naša norma, pravzaprav v vseh poklicih, a v novinarskem velja tudi, v našem kodeksu je to zapisano, da je novinar dolžan ne, razkrivati resnico. In to številni moji kolegi počnejo na različnih področjih. Sam sem se pa odločil, ker sem po osnovni izobrazbi zgodovinar, da je to tista tema, kjer je potrebno še veliko narediti. In recimo v naboru zločinov, ne, sem že prej nekako to omenil, ali pa nepravilnosti, ki so v naši družbi, so gotovo vojni zločini na samem vrhu. Ne. Na samem vrhu, to ne more biti drugače. Posod po svetu je tako, da se vojne zločine v vseh segmentih družbe, kjer je to potrebno raziskovati, raziskuje. Ne. V sodstvu, na tožilstvu, v policiji in tudi v medijih. No, pri nas je situacija malo bolj specifična, gre tukaj za bolj osamljene jezdice včasih, v vseh teh ustanovah, ampak vendarle, motiv je bil tak, sicer pa družina res ni obremenjena s tem, mogoče tudi zaradi tega lažje, je bil staroče potisnen v partizansko organizacijo kot gospodarski referent, terenec, bil zaprt od Nemcev, staroče po mami je zaprt od Italijanov v času fašizma, stric partizan, tako, ampak nismo prvi mi kakšna, recimo, če bi že hotel označiti, družina je bila izrazito opozicijska več čas, tako da tega komunizma, pa tega dražesti, tega sistema nismo uživali. Gospod Ekma, prej smo že rekli nekaj o času tehnologije. Morda, da razčistimo za to situacijo, ker vi ste meni tudi kar nekaj gradiva poslali in moram reči, da meni tudi ni čisto jasno zdaj. Kakšen je položaj te komisije, sploh še obstaja, ste še vsi, vi trije člani te komisije, je razpadla, v razpadajočem stanju deluje naprej, skratka, dajte to pojasniti, prosim. No, glede, jaz bi rekel takole, ko smo se pogovarjali večkrat, je dejstvo je, da naredili smo to, kot si noben na začetku niti ni predstavilo. Recimo letošnje leto, ko je izrazito, bi rekel, defenzivno, so že kolega Pavlič Jamnik ni več namestnik direktorja kriminalistične policije, dr. Ferenc je bil odstranjen od topografije, mene so odstrelilo v zajednovejše zgodovine, kolega Možina je rahlo, ni bil odstreljen, ampak je, ko bi rekel, v pogonu, na prvem načelu pogona pravzaprav in tako naprej. Ne? Skratka, smo v enem obdobju, ko smo malo na prepihu. Leta 2005, ko smo prevzeli komisijo, je, če zdaj se štejemo, kaj je bilo pomembno. Pomembno je bil strokovni interes in pomembna je bila vse, kolikor tok brezkompromisna etična drža. Stroka je tukaj, kolega Pavel Jamnik je tudi en večjih strokovnakov za prazgodovino slovensko. Kolega Ferenc, kot veste, je tudi človek, ki ima različne zanimanja, on je pa jaz bi rekel, kar se topografije tiče, je človek, ki bi pregriznil, ne, če bi tistle avtomobili tamle stali in bi ga motil za njegovo topografijo, po mojem sploh ne bilo treba sem hoditi, da bi jih umaknil, kar sama. Ne. Tako da mi smo v Radovljici, sem tudi 4 leta pač v zadnji vodo izvršen svet in s to državnim aparatom se približno razumem. Večino ljudi na oblasti, ko sem kolikor toliko poznal od prejše in se prav ta
uporaba teh sredstev s pooblastili, ki jih je komisija imela, je bilo možno. Če omenim zdaj še kolego Možino, ste tukaj recimo, da smo štiri, ampak ko je kolega Jamnik, ko smo ugotovili, da dejansko ima možnost, da obtoži Ribičiča in ko so zjutraj začeli razmišljati, pač kako bi ga odstranili, da se to ne bi zgodilo, da je pač šel Jože posneti in je bila zvečer zadeva zunaj. Ja, se pravi, ko je kolega Ferenc z temi tisoči kilometrov postavil osnovni sistem grobišč in ko smo naredili sondiranje v Kraški jami v Konfinu, sondiranje izkopanih grobov na Pohorju, sondiranje obrambne naprave proti tankovske jarka v Teznem, sondiranje v rovu Svete Barbare, se pravi v rudarskem objektu, se pravi je bila ta strokovna potenca, je pomenila, da je lahko duh ušil steklenice, kot se temu reče. Se pravi, to je bilo razmeroma brezkompromisno narejeno, bilo je, glede na to, da se nam ljub delati, razmeroma strokovno učinkovito, in jaz mislim, da smo ta sled pustili v tem poročilu komisije, ki je zgodba, ki je vsem, je tok in tok tisoč ljudi prebral, jasno pa je vse skozi, je bila pa to rovovska bitka. Za pridati v rov Svete Barbare je bilo pol leta državljanske vojne z administracijo na različnih nivojih in z eno ustanovo, ki si je reče vladna služba za zakonodajo, ko je lahko saj ena gospa, tam jo ne bom imenoval, pravi varuh revolucije. Ne? Tako da ta ozadja so bila razmeroma pestra in zanimiva, tako da se človek še malo razvedri, lahko občasno, ampak ta hip, kot sem rekel, je defenziva, to bo kolega Ferenc lažje, en generalni pogled na ta zastoj povedal, letos je kljub vsem blokadam, ampak dejstvo je, osnovno dejstvo je, letos bo spet en kup denarja ostal, ker ga država prepreči porabiti za te namene. Kljub temu je bilo nekaj sondaž narejenih, je bilo, zdaj rov Svete Barbare je v eni fazi, bi lahko mogoče kasneje kaj rekel, ampak jaz bi v osnovi tako rekel, komisija je bila lansk let nekaj mesecev stalno na vladnih kadrovskih odborih, je bil že pripravljen popoln predlog za zamenjavo z petimi imeni in z recimo tako, da bi odpulili zube, ampak pač to ni bilo narejeno. Ne? Jaz bi rekel, da ko kolega Ferenc reče, da je huda jama bila prehuda. Res je bila, po drugi strani pa avtoriteta hude jame je bila vseeno taka, da smo bili sprejeti pri obeh predsednikih, ko je kolega Ferenc lansko leto 1. novembra pojasnil javnosti, da je zastoj popoln, so v hipu preko muzeja novejše zgodovine nakazali saj nekaj denarja za nadaljevanje delu hudi jami. Se pravi, smo v tej dinamični fazi postdržavljanske vojne in če pogledate na primer kakšnih obupnih laži, se je mogel Janez Stanovnik poslužiti po hudi jami, a ne? To pomeni, da je bilo le nekaj narejeno. Ampak jaz bi rekel, ta aktivna faza konflikta ne bo možna biti rešena, dokler ne bo referendum narejen na civilno-družbeni ravni. Vsak župnik lahko postavi križe po grobiščih, vsak župan to lahko naredi. To končno so, ko bodo to problemi slehernika, bodo stvari pa zelo enostavno rešljive in verjamem, da bo ta trenutek prišel. Komisija skratka obstaja, se pripravlja zdaj le, da bo sprejela osnovne te načela, ki naj bi jih vlada potrdila kot standard za nadaljne delo. Če jih ne bomo predlagali, da to naredi ena preiskovalna komisija v parlamentu, če ne je pa dejstvo, da pa pač te stvari lahko pojasnujemo take, kot so. Kot se vidi v primeru gospoda Masleše, je včasih tako neumno pojasnevanje, kot ga je on uporabil, lahko odlično izhodišče za javno razpravo. Jaz bi rekel takole, na meji med Trbižem in Trstom je v letih od 45 do 90 pobitih več ljudi kot ob Berlinskem zidu. Se pravi, naslednja naša naloga je, če je tam več žrtev, morajo enak status imeti kot tisti pobiti na Berlinskem zidu in če so za Berlinski zid obsodili za poveljujočo odgovornost Krenca in še dva, pomeni, da bo to treba narediti tudi v Sloveniji. Skratka, vsaka taka zadeva nam na široko odpre vrata v razpravo. Če si jo upamo prvošati, seveda.